Galova zgodba se je začela pri 13 letih, ko se mu je življenje čez noč popolnoma spremenilo. Preko noči sem imel infarkt hrbtenjače, šel sem spat, se srednjo noči zbudil z nekimi bolečinami v področju hrbta in potem, ko sem se zjutraj ponovno zbudil, sem v bistvu se nisem mogel več usesti. Vendar ga to ni ustavilo. Gal se ukvarja z vrsto ekstremnih športov. Surfanje, kolesarjenje in smučanje so le nekateri med njimi. Tisto, kar ga žene, je njegova trma. Ne vem, jaz sem kozorog, pa sem trma. Vedno pravim, da v bistvu, da se z mano težko kregati takrat, ko sem tečen in trmast in znam biti trmast. Vedno sem na nek način, mi je bila blizu ta, ti pa tega ne moreš. Ob strani pa mu stoji žena Nina Vabra Jakič, ki je po prometni nesreči prav tako čez noč ostala prikovana na invalidski voziček. Ona vedno pravi, da je na meni najprej opazila moje gume invalidskega vozička, zdaj pa kaj naprej pa ne vem. Ona v bistvu v vetru poskušala prižgati cigareto in kako je šlo in pa smučali z nami malo z vetrom in sem mi takrat jaz prižgal to cigareto. Ne glede na preizkušnje, ki ste jih prestale, letošnja nominiranka za Slovenko leta gleda na vse zelo pozitivno. Tako kot pravijo, kjer ni ognja, ni dima, tako da tudi pri nama je tu pa tam dim, ampak večinoma pa kar ognja in se nimam kaj pritoževati. Z nasmehom na obrazu sta sprejela tudi novico o Ninini bolezni, raku. Zgodilo se je ravno po zaroki. Verjetno en tak čuden nasmešek je bil verjetno bolj nervozen v smislu, kaj se nama še vse lahko zgodi v življenju, ampak ni naj zabremzal, šla sva naprej z vsemi plani in načrti. Njuni načrti za prihodnost pa so podobni tistim, ki jih ima vsak zaljubljen par. Lepo živeti skupaj, ustvariti še mogoče eno malo širšo družinico v bližnji prihodnosti, kar tudi rada poveva in česar se veseliva. Prijatelji so nad njuno voljo do življenja navdušeni. On je kralj, jaz bi rekel, pač da mu ves respekt, pa predvsem ta njegov pozitivizem, ki kljub vsemu, kar se mu je zgodilo, hranja, ostaja, se pravi, kako ne rečem, uplifting, poln energije in poln idej. To me najbolj impresionira. Njun recept za srečo in uspeh pa je zelo preprost. To, da vsaka stvar se zgodi z nekim razlogom, jaz verjamem v to, to mi pomaga in vedno vem, da bo minila in da bo potem spet sonček posel in da bo vse lepo. Ampak seveda, to je moj recept, ne vem pa, če funkcionira za vse. Jaz ne bom nič dodajal, kar je šefica rekla, tako da jaz sem danes tih. Gal je iz svojega življenja potegnil najboljše. Trenutno so svojo energijo usmerja na paraolimpijske igre v Sočiju, ki so že tik pred vrati.